Pojmo pesmi, ki so bile napisane do konca prve svetovne vojne, smo zdaj zapeli. Prava slovenska pesem, ki je v Dunajskih arhivih, v glasbenem muzeju, napisana kot res slovenska pesem. In je tam shranjena. Drugače pa pojmo pesmi, ki so bile vojaške do konca prve svetovne vojne, se pravi do leta 1918.